Jaz vem, da ima zihr prav. Zihr, zakaj? Vem, pač poznam zadevo in vse tako naprej. Garantiram, da je, ker je pahol preveč, rado tak. Pa čeprav je moj. Vam ni všeč to, da se z Janšo pajdaš pa? Točno tako. Največ pa zaradi Rupla, zaradi Logarja, zaradi Šinkov, tako naprej. Okay. In tega boš dalje več. Ja, sej. Tega trebno. Zapomni se. Tega me ne zanima, jaz sem bolj zaljubezen. A priporočate, kaj gospodu Pahorju, malo več ljubezni? Jaz se s politiko sploh ne obadam. Ampak tako, kaj vidim, da žurnal berete, ste zihar na takoče. A ne berem, sam izpolnjujem sudoku. Karkoli bi rekel, ko ne vem točno. Je kaj zihar, recimo Pahorju učita, da se pajdaš z Janšo pod spomen. Ja. Kaj ti misliš? Pahor pa prav, da ne, da to je pač politika, da se treba pogovarjati. Ja, se res treba pogovarjati. To mislim. Ti si neutralen, Paolo Tensko. Ja, neko tak. Okay. Hvala. Ne vem, kaj to nisem slišal. Jelej, zihar ali Pahorju učita, da se z Janšo pajdaš, pa to Pahor pa odgovarja, da je to politika, da se je treba pogovarjati tudi z nasprotnim taborom. Kaj pa ti misliš? Pa ne vem. Ne vem, res ne vem, ker se niti ne zanimam toliko za to. Ampak tako ti je nasplošno Pahor simpatičen? Ne vem, dosti govori. Kaj naredi tudi? Toliko pa ne vem, nisi, ker se ne ukadra s tem. Mislim, tle so igrce, ne vem, zdaj tle jaz mislim, da zihrljen se bičkom preveč meša vseeno. Mislim, veste tle, kdo je kdo, ne? Lahko so komentarji, lahko so, kaj jaz vem, predlogi, ampak kdo je glavni, se pa tle vidi. Ampak tale pajdašenje Pahorja z Janšo, tole tudi ni čisto v redu, ne? Ja, to so spet igrce, ne? Vedno bojo nasprotniki in vsaki zadevi so nasprotniki, ne? Pač stranke se vedno med sabo dajejo in vem, pač poskušajo biti pametni. Ne bi znala povedati, nič mi ni všeč. Nič. Še dalj poslabši. Kje si jago? Ljudje nimajo denarja, plače slabe. Kaj bo dobro? Ne, to bo jaz nič. Ne spremljate politike? Ne, politike ima čisto. A Pahor vam je všeč tako? Vse je simpatičen, ne? Nič ne bom rekla, a vete. Kjer Pahor pa? Borut Pahor, premije. Ja, pa kdo še? Zihrel mu učita, da se pajdaš z Janšo, pa bi se skozi neki menil, pa tako. Kaj pa vi mislite? Po mojem, da je Pahor. A to sem vzel da se z Janšo on pogovarja. Ja. Po mojem, da ja. Ne vem, po mojem, da ja. Niste tako politično opredeljeni, vas ne zanima preveč? Ja, toliko ne, no. Malo poslušam televizijo, pa tudi, veš, malo televizijo. Ne me politiko sprašovati, ker ne razumem o politiku. Jaz razumem bolj od svetil. Pa tako vse, ne, recimo gospod premijer, kjera rože bi priporočil gospodu Pahorju, recimo, za njegovo? Pahorju, on je maneken, on bi rab rdeče. Neke elegantne rdeče. A to tulipane? Strlicijo. Elegantne rdeče tulipane, ali pa strlicije, ja. Strlicija je lepa taka tudi. Aha, kjera je to strlicija? Strlicija sem je gor, tista lato oranžna. Aha, lepa, ja. Kaj moška roža, pa taka lepa. Kaj, to bo žal kaj v... Ja, v bistvu sprašujem tako, kdo ima prav, ali zihar ali Pahor? Ka Pahorju očitajo, da se tako preveč malo pogovarja z Janšo. Ne, Pahor je zaprav. A je? Ne še pogovorita dobro. Ja. Pahor je bomba.